obstaja, tu je en karton, če veste, karton je, kateri dobi kar pet zavitkov papirja, tašen karton, da sem dobil elektrik popis, zavezan z vrvico, tik pen je znamenita pomulka, mislim, da je več tu se vrabi, pen je speljala proti Maribor, da so mi to izročili, da ste nesli to besedna mačka v žaklju v Maribor. Noter je bil tip popisni prepis teh Trdinovih zveščičev in potem je trajalo malo manj kot dve leti, da smo napravili iz teh zveščičev knjigo, ko je malo več kot polovica 27 je, ampak fotografik je pač nekaj iz vnukov poslikal. In to bo en vidik zgodovinski, s čimer sem se nekoč ukvarjal. Drugi vidik bo pa nekaj, s čimer sem se ukvarjal letos septembra v Nuku, ko sem si končno uresničil staro željo, da sem zavil tam v pisarno in postal celo član Nuka. In tu imate pa primer, kako je Trdina pisal. Tisto sem si privoščil, da sem končno v septembru letos polistal v Ljubljanske zvone iz časa 1900 do 1903. Nisem našel vse, kar bi naj po bibliografijah bilo v veliki čitalnici v Nuku, ampak našel sem dovolj, da sem lahko odbral neko gradivo, ki omogoča to čim razložiti slovensko literaturo v perspektivi, bi rekli, sistema literature, to, kar je zdaj nekako moderno v okviru tega novega empirišnega ukvarjanja s književnostjo, sistem literature pri Slovencih. Tako da upam, da bom uspel, pač, kada pridem v Ljubljano, redko pridem, si za spomin kupim kakšno knjigo in danes sem si v prihodu na fakulteto kupil knjigo Marka Juvana Literarna veda v rekonstrukciji in ko sem čakal na profesor Hladnika pred rata, še da vladim se še kakaj ne ve, sem prebral uvod in sem videl, da bo to nek majhni prispevek k takšni rekonstrukciji. No, pa najprej list, ker moram vam povedati, da sem prvotno nameraval zadevo izvesti pomočjo PowerPointa, pa nisem se iz tehničnih razlogov premislil, zato sem si na koncu napisal en takšen švincelc. In začeli bomo s primerom iz Cankarja. Cankar je leta 1899 objavil znamenito zbirko kratke proze, in na koncu, med nekako februarjem in začetkom maja 1899 je napisal znameniti epilog k vinjetam. In v tem epilogu beremo nekaj in jaz sem zdaj v duhu tega besedila, se bom danes trudil tudi vam pripovedovati. Sinoči sem govoril v kavarni z neko gospodično, ki je dejala, da jo zanima slovenska literatura in da bi se rada nekoliko poučila o tej stvari. Gospodična je lepa in zato sem ji bil z veseljem uslugo. Povedal sem ji, da smo mi, Slovenci, zelo navdušen narod. Ko smo imeli Prešerna, navduševali smo se za Kosesega, ko smo imeli Krstnika in Trdino, navduševali smo se za Voršnjaka in Pavlino Fajkovo, zdaj, ko imamo Zupančiča in Keteja, navdušujemo se za Medveda in Hribanja. Vprašala me je spoštljivo radovednostjo, če so Koseski, Pavlina Pajkova, Medved in Hribar resnici nedosežni beletristi in poklicani vodniki našega milega naroda. Temu sem slovesno pritrdil in cevaje se na glasarje v zgodovino slovenskega slovstva, pridejal vrsti naših ženijev še Vilka, Vilharja, Funtka in Angla. Tako je treba, da deluje človek povsod in vselej za slavo svoje domovine. Gospodična ima imeniten profil, sentimentalna ustna, čita poljske žurnale in vrh tega kadi cigarete z nedosežno gracijo. Se vidi, da je Cankar pisal, ne? Danes tega kavarni ne bi mogel videti.
zadnjega dejanja. Kaj je pomembno? Cankar je tukaj napravil neko razlikovanje med literarnimi in ustvarjalci. In zakaj je včasih dobro vzeti roko takšno izdajo, ki ima opombe, kot je ta izdaja v zbirki zbrana dela slovenskih pisnikov in pisateljev. Če pogledamo opombe Janka Kosa na strani 410, ugotovimo, da je Cankar nihal, kdo so ti, ki so trivialna literatura, ki so nekako označeni slabšalno. Ne, ker je imel tako napisano Pajkova, Pavliha in Finžga v resnici. Ob Ketje nadušujemo se za socialista Pavliha in za Finžgarja. Priporoča poetiko gospod Aškerc. Skratka, spustil je nekatere osebe, vjetno ni naključje, da je spustil Aškerca, Finžgarja, spustil je tudi kolega iz gimnazijske leč Štefeta. To pa pokaže, da je ta njegova oblika prikazovanja premišljena. Na eni strani imamo torej trivialne avtorje, na drugi strani pa imamo štiri, pet pa zapravo, ne pet, Prešern, Krdina in Krstnik in pa Župančič in Kete. In danes ne bom pripovedoval o tisti trivialni skupini, pripovedoval bom o tej skupini, teh petih avtorjih, ki jih je postavil Cankar nekako na piedestal. To njegovo ravnanje ni bilo ključno in ima neko predzgodovino. Če pogledamo njegovo prvo pismo Šventnerju, Ljubljanskemu knjigarnarju in zadružniku, leta 1898 maja, torej slabo leto, pred je napisal ta epilog, je napisal: ko bi vedel, da odpre v Ljubljani svojo trgovino slovenski založnik, ki mi da ni nekak tesno prstno srčneš, kako so navadno naši domači knjigotržci, ponud bi vam bil svoje poezije. A tako ni šlo drugače, kako da sem se zastekel v Bambergu, če jih nisem hotel dati čisto za stojno.